Misliš, že prišel polno vrano? Ne, po vrano. Ja? Mislim, da vrano. Se boji, ne, kako je skočil. Tam se vidi. Horror van. Mateo. Problémás szemben. Hagyd ott, ne. Nem, ami elkezdődik. Amit kell, le. Nikada tista vrana, ne? Le, kako jo zagramo. Šapa, le. Se snimam, veš? Evo jo, in jo je. Čausno. To je eno udarc s šapo. Ajde, ide kako se uspije. Ne vem, ali bo to tam malo, ali sem bolj zgled, ko ne rešil. Jo je kar mahno, da ne more, ne. Zlamano ima. Aha, vega, hodi. Ti pobrala. Neka Ven je mala pobral, hranica. ja. Ven je pobral medved, to besedno. Ne, se ne so finamo koja. Zdaj se je čisto umaknil, ne? Se je čisto stran. Ne, zdaj da go na naših medvedih. Ne, zdaj da naših, kako je zdaj rekao, če se bo premaknil, se ne more, zdaj da ima novo nekaj. Se ga snima,